Dober večer. Maj je mesec ljubezni. Narava se je do dobra prebudila, z njo pa tudi naši hormoni in čustva. Le kdo si v tem času ne želi objemov, dotikov, poljubov, nekoga, ki bi nam vračal ljubezen. Vse je lažje in lepše, ko osamljenosti ni več. In ko smo zaljubljeni v neponovljive in zato toliko dragocenejše trenutke življenja. Pa če tudi morda ni vse tako, kot bi želeli. Zaljubljenje v življenje pa so tudi gostje tokratnega polnočnega kluba. Svojo energijo, optimizem, radost in smeh bodo z nami delili. Zdravnica, ki prihaja z Ljubljanskega univerzitetnega kliničnega centra, je gastroenterologinja, emocionalna psihologinja. V Nemčiji je 3 mesece študirala tudi seksologijo. Skratka, Senela Banović, dober večer. Dober večer, hvala za vabilo. Je šala ali je res, da ste vi iz Sarajeva prišli v Slovenijo tudi zato, da bi tukaj med nami našli pametnega in potentnega Slovenca? Da, to je tudi res. Jaz sem bila stara 30 let, ko sem prišla v Slovenijo in potem je mama, ko sem končala medicinsko fakulteto, 5 let čakala, da jaz najdem moža, ker je pač to je neka tradicija po končani fakulteti, da se poročiš. In 3 leta je čakala v Bosni, potem smo gledali neko oddajo, ki je govorila, kako je ogromno samski moški v Sloveniji, potem je rekla, da prosim te, pet pa, mogoče boš najdla gor moža. Ampak zdaj ste tukaj že 7 let. Zdaj sem pa že 7 let. Predvidevam, da ste dobili že veliko ponud, najbrž tudi kaj zanimivega. Zelo zanimivega. Posebno v zadnjih 3 mesecih, ko sem javno po televiziji po enemu videu rekla, da ga iščem. Tako da se je oglasilo nekje okrog 150 moških in se zahvaljujem. Tudi mame so se oglasile, ki so ponujale svoje sinove, tako da se tudi njima zahvaljujem. Zdaj sem enega potencialnega najdla, pa bomo videli, koliko bo zdržal. Hvala. Ampak z nami ta večer je bojevnik ljubezni, bitje luči, svetovalec za zdrav način življenja, sicer pa profesor športne vzgoje. Urban Urbanc, dober večer. Dobro večer, želim, hvala za povabilo. Reči vam moram Urban, ker prihajate iz Gorenjske. Tako je. Ampak vi ste pa zapisali v eni izmed teh svojih knjig, nikoli ne bom normalen moški, ker če bi bil normalen, bi bil vsi tako kot drugi. Kako naj to razumemo, kako to pojasnjujete? Glede, meni se zdi, da je normalnosti oziroma te poprečnosti v današnjem svetu preveč. Vsi skušamo ves čas nekako ugajati in pri tem pozabljamo, kdo dejansko smo na tiste male norosti, ki so znotraj nas. Ampak ravno te male norosti nas delajo žive, nas delajo radostne, ravno te norosti nam pomagajo, da mi v življenju res lahko uživamo in da ga imamo res radi. In sprejeti neko normalnost v tem norem svetu je popolna norost. Predstavitev naslednje gostje pa bo malce drugačna. Drage gledalke, dragi gledalci, vabim vas, da za nekaj sekund prisluhnete audio posnetku pesmi Sreča je. Leta 1974 jo je na čudovito besedilo, torej ki ga je napisala Svetlana Makarovič, zapela legenda naše glasbe. Jo ljudje, da je sreča nekaj, kar lahko drugim daš. Košček sreče za se obaruješ. Takrat sem še fajn pila. Le tako, da druge osrečuješ. Rekla sem nekoč krepeniče. Dragemu, daj mi sreče. Kratek srečen hip je bil med nama. Zapomniš si, kaj sreča je. A sreča je. Zdaj vem, da je. Saj, če tudi sreče nimaš sam. Lahko temu drugim daš.
drži 100%. Niče koga koji radi maš, sreća je, sreća je. Redko gda je ljubizem vraćamo. Za leti se ti glas spušča, veste, to je problem. Bolj, ko si star, vse nižje poješ. Ampak, Lidija Kodrič, dober večer in jaz sem vesela, da ste v naši družbi. Jaz pa še bolj. Ampak povejte, sami lepi ljudje okrog mene. Ampak povejte nam, ali je tudi vas takole na poti življenja spremljala sreča? Med to pesmo zelo ste rekli. Veliko. Veliko srečo sem imela, ker še vedno živim. Po vsem tistem, kar sem preživela in doživela, sem enostavno lahko samo še srečna. In ste imeli tudi srečo v ljubezni? Kakor kdaj. Ampak zaljubljeni ste bili večkrat? Rajš ne povem, koliko krat, ker me bojo čudno gledali. Ste rekli meni, da ste profesorica zaljubljenja. Ja, to pa sem, ja. Ampak kakšni moški so vam bili všeč? Vedno so mi bili visoki moški všeč. Potem moški, ki so imeli zanimive oči, pa tako, ko sem se kar na prvi pogled zagledala van, ne. In bi se lahko tudi zdaj še vedno na prvi pogled zagledali, absolutno, v koga se zaljubili? Popolnoma sem prepričana. Pa se vam je okus, so se vam želje zdaj kaj spremenile ali ne? Ne. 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 Ostajam pri svojem. No, ampak danes je z vami tudi vaš prijatelj. Je. Leta 2013 je osvojil naziv državnega prvaka v smehu. Ja. Sicer je bil nekaj let tudi laični duhovnik. Ja. Po poklicu pa je krovc oziroma klepar Bojan Švarc. Dobar večer. Dobar večer tudi vam vsem. Vi imate prav tako zanimive ljubezenske izkušnje, ampak najprej nam povejte, kaj vas je spodbudilo, da ste se pa udeležili tekmovanja v smehu? Ja, hvala za vprašanje, to je res zanimivo. Jaz sem se rodil v Sloveniji in opažam, da je v družbi premalo smeha. In ravno zato, ker sem iz dneva dan delal, bil sem tudi obrtnik med drugim in potem tudi ta laični duhovnik. In sem nekako rekel, videl po televiziji, ne vem, na katerem kanalu je bilo, katera televizija je bila, vidim, da je tam neko društvo, da se smijo in da bo sedaj čez 14 dni tekmovanje in sem rekel, vsak Slovenec prijavi. Pa sem rekel, točno to bom naredil, sem rekel, nič ne bom oklevil, niti sekunde več ne. In sem se prijavil in se je zgodilo, vene vidi vici. Ampak ste trenirali, kaj ste vadili, ste tako se postavili pred ogledalo, kako? Ali ste šli na tekmovanje čisto tako, kar bo pa bo? Ne. Na tekmovanje sem šel pravzaprav iz delovne obleke, mi pravimo ibercuk, in kar v dvorano. In brez treninga, brez vsega, samo po televiziji sem videl, ampak to se mi je dopadlo in to bi trebalo še razširiti. Tako da dejansko nič treninga, brez znanja. Ampak vi ste vedeli, da boste zmagali? Ja, sveda želja je bila na začetku, da bi zmagal, ne? Ampak najprej smislo, to pa bo težko. Ne? Samo po prvem tistem pritisku sem se pa nekako osvobodil vsega in potem pa sem bil sigurn in tudi želel sem in sigurno, da bom zmagal. In to se je tudi zgodilo. Ne? Uh-huh. Ampak tako, kako da dolgo ste se potem smejali? Ja, ker to so preveč bili smeha lahko tudi boli. Vi ste ja, sicer po tleh se je vrgul, ne? Uh-huh. Ja, točno. To se dobro spomnim, ko me še celo en novinar vprašal po tistem. Jaz sem imel delovno kondicijo, takrat sem še delal po 10 ur na dan na strehi, ne? Na soncu. Uh-huh. In tudi hodil sem rad, tam Maribor je piramida zelo znana. In sem res imel kondicijo in to je tudi pripomoglo, ne, k temu. Ne. Ampak koliko ste se smejali iz srca, koliko je bil vaš smeh res pristen? Zdaj ste zelo resni ta trenutek. Ne. Koliko ja, je bilo to tudi ponarejenega za to, da bi zmagali? Moram priznati, da se me dobro ocenili. Sem zelo resen človek, sicer v življenju, ampak tudi zelo nasmejan sem lahko. Ne. In v bistvu
bistvo se mas ljudje me poznajo kot dobrega, kot resnega, ampak v resnici pa se lahko in se znam smejati. In tudi rad malo spodbudim družbo, da se tudi oni smijo, ker se res premalo smijo ljudje. Tako da videz malo vara tudi. Sicer Lidija pravijo, ne, da dan brez smeha je izgubljen. Vas Bojan ne smeje. Kdo ali kaj vas ne smeje? Ja, Bojan, vsekakor se je zaradi tega pa sem predlagala, da pride sem za gosta. Vsekakor, ja. Ne, jaz sem včasih ogromno imela takih nastopov, kjer smo se smejali iz srca. Ne, ne nismo tekmovali v smejanju, ne, ampak jaz v petju, na primer. Ampak najvažnejše je, da jaz sploh ne vidim razloga, zakaj ne bi ljudje bili veseli, pa zadovoljni, pa srečni. Pa tudi, če ne gre vse tako, kot je treba. Točno tako, ne. Ampak to ne rabimo sploh trenirati smeh. Ja. Ker to je noter nas. Točno tako. Mi smo samo malo to pozabili. Ne rabimo treninga, ne rabimo kondicije. Samo lahko pomisliš in se začneš smejati na neke čudovite trenutke oziroma kar bi lahko naredil oziroma kar se dogaja okrog tebe. Ampak, samo malo rabimo. Ampak tisti malo, jaz sem prebrala, da je najboljši čas, da se pa že nasmejamo, da se že začnemo smejati zjutraj tam nekje med 6-7 uro. Ja, ko se prezgodaj. Prezgodaj. Ja, kako za koga. Ampak vi mislite, da se Slovenci premalo smejamo, tako kot je dejal Bojan? Jaz ne mislim samo Slovenci, jaz mislim, da se na splošno ljudje premalo smejijo. Živela sem tudi v Ameriki, v Nemčiji, vse posod, posebej v Zahodni Evropi. In sem žalostno, ko slišim, nimam časa, da se zasmejem. Jaz sem zdaj prebrala tudi, da je v svetu že več kot teh 5000 smejalnih klubov. Imamo torej razne tudi joge smeha. Manj pa je znano ta povezava smeh in orgazem. Torej ta psihični, pa seveda tudi fizični orgazem. Ja. Jaz sem zagovornik, da bi vsak človek moral imeti več psihični orgazm. In seveda tudi fizičnih, ker glih v tem psihičnem orgazmu, da se ti dobro počuti že to, kar delaš, da ti je v tem trenutku toliko dobro in da ti ta trenutek ostane v spominu, tako kot je rekla gospa Lidija, in se potem pa spomniš, takrat, ko si malo bolj žalosten, spomniš te taki lepi trenutkom in se začneš smejati. Sem vesela, da je to klubov, ampak sem tudi žalostna, zakaj smo sploh rabili, da pridemo do tega, da imamo klube, da bi nas naučili se smejati. Ker je to v naravi vsakega človeka, ampak, da se smejemo. Ampak partnerji lahko veliko za svoje partnerje naredimo. Zdaj, če bom rekla, recimo že zjutraj za kakšne jutranje radosti, aktivnosti. Vi tudi tako lepo poveste te stavke, ki naj bi si jih pari delili med seboj. Pa jih. To je, kar jaz vedno rečem, vse je v človeku. Če date nam je sposobnost komunikacije, sposobnost, da delimo lepe besede in to, kar smo v dotiku oziroma v samem stiku s samim človekom. In to smo šli mimo tega. Oziroma ne smo šli mimo tega, nego preprosto pozabimo, ker so obveznosti, da nekaj dosežemo, šle in v to lepo jutranjo uro zjutraj, ker bi se dva človeka morala dati eno moč in energijo za dan, ki je pred nami. Rada te imam. Ja. Čisto preprosto, da rečeš, vesela sem, da si del mojega življenja, oziroma pa rečeš, vesel sem, da te imam, ko pogledam v tvoje modre oči, mi je dan lepši. A ni taka lepa, preprost stavek, ki rabi 5 sekund dovolj, da bi kakšenkoli dan, ki je pred nami, bil bolj preprost. Da ne govorimo o moči jutranjega ljubljenja. A, po ljubu, o dotiku same kože, da ne govorimo o samemu, da rečemo fizičnemu orgazmu, ampak jaz želim, da bi vsak dan začel z enim psihičnim. To pomeni, da si podeliš v to jutranjo kavo ali pa karkoli, da delaš z nekomor, s katerim deliš življenje, ali da tudi če si sam, pa da pokličeš nekogar, pa se rečeš, glej, želim ti lep dan, ki je itak lepši samim tem, ker si ti zraven mene, oziroma pa če mu daš partnerju enega lupčka v vrat, ki je taka ena dobra erogena zona pri moški,
to je dokazano. Upam, da to drži. Ne bomo poskusili zdaj. Ne bomo zdaj poskusili. Sicer imam eno tako posebno željo, da bi Urbana, ampak zdaj večer. Če bi bilo jutro, mogoče bi bilo drugače. No, ampak če bi bilo jutro, je zaradi takih aktivnosti vredno zamuditi tudi služba? Jaz sem te obveznosti, padli smo v ta sistem obveznosti, oziroma da moramo nekaj, če ne, moramo nekaj odrediti oziroma moramo prispeti, moramo nekaj začeti delati, ker pač nekdo je tako odredijo. In potem smo padli v teh, da rečemo, to pomembno uro zjutraj, ker ne smemo take stvari zamuditi in potem zamujamo te lepe jutranje trenutke. Oziroma ne govorim samo o jutru, govorim samo o dnevu. In če imaš, jaz vedno rečem, govorim svojim kolegam oziroma govorim na predavanjih, daleč od tega, da priporočam, da zamujate vsako jutro. Ampak če vam je dan tako lušten in če vam vidite, da je to onaj lepi trenutek življenja in da vam nekdo daje nekaj, kar bi vam ostalo v teku celega dneva, pa zamudiš to uro. Ker boš bolj vesel v teku enega dneva, ker ti je nekdo dal te lepe hormone. In jaz verjamem, da bi vi v takem primeru znali umiriti tudi jezo šefa in še šefu nekako dati tudi malce teh pozitivnih hormonov. Moj šef je zelo dober človek. Nisem ga do zdaj nikoli videla, da bi bil na ta način tečen in jezen, da bi to rabo. Ga ni bilo treba pobožati, tako da malce. Zaenkrat ne, ampak če pride do tega trenutka, bom sigurno ponudila. Ampak glih zaradi tega, ker ogromno imamo enih obveznosti, padli smo v ta sistem. In jaz mislim, da je zdaj čas, to smo poskusili zadnjih 30 let delati in smo se izgubili. In videli smo, da to nikamor ne pelje. In zaradi tega sem začela delati to, kar delam, to neko emocionalno revolucijo, da bi se spet vrnili temu emocijah človeku, to notar, kar mi nosimo in ne rabimo klube, da bi nas to naučili. Nimam nič proti tega, ampak da bi živeli tako, kako živimo, to imamo mi notar v... Ampak fajn pa je, da imamo polnočne klube, a ne? Ja, pa da imamo polnočne klube, pa res. Urban, kako vi začnete dan? Kako vi zjutraj poskrbite za te pozitivne hormone? Kaj počnete? Jaz imam en izreden privilegij, če temu lahko tako rečem, da sem si zdaj v zadnjih letih življenja resnično tako ustvaril, kot si ga želim živeti. In zjutraj imam možnost, da se zbudim, ali je to ob 5. uri, kot naprimer danes, ali pa je to lahko tudi ob 9. 10. uri, če sem recimo pozno v noč kaj počenjal. Ne? Ampak vedno, ko se zjutraj zbudim, namenim par trenutkov samemu sebi, da se pravzaprav zahvalim za tisto, kar imam. Da se zahvalim, da sem se lahko sploh zbudil v topli posteli, streho nad glavo in da vem, da me čaka čudovit dan, ki je odvisen samo od mene, kako se ga bom jaz skreiral. A bom ostal na levo stran postle ali na desno stran postle, je odvisno popolnoma samo mene. Tako je odvisno tudi od sreče in od radosti. Mi se odločimo, ali bomo želeli biti srečni ali pa ne. Mi se odločimo, če svojo srečo nekako dajemo na zunanje stvari, na zunanje ljudi, ki morajo nekaj narediti, ki morajo nekaj storiti in čakamo, da ko se bo naša želja uresničila, da takrat si bomo pa mi želeli biti srečni, dovolili biti srečni, takrat mi živimo neki iluziji. In mi pravzaprav mečemo stran to moč, ki jo imamo znotraj sebe. Tako da jaz jutraj začnem dan čudovito, pripravim si čaj. Vedno, že 17 let, vsako jutro naredim neko telovadbo jutranjo, temu rečem lahko joga, pozdrav soncu, kakorkoli. Potem pa imam poseben obred zahvaljevanja. Zahvaljevanja za vse, kar imam v svojem življenju, za vse, kar je prisotno pravzaprav, od moje družine, mojih staršev, do samega sebe seveda, do tega, kar vsak dan vidim v gledalu, do mojih toplih, iskrenih oči, ki se smejijo, do mojega radostnega nasmeha, do mojega telesa, ki mi omogoča, da lahko tečem, da lahko delam stvari, ki me veselijo, in pa seveda, ne vem, do mojih nečak in dveh, do mojega nečaka. Urban, kaj pa moč hormonov velike ljubezni, to ste že doživeli? Sem doživel, čudovito je in verjamem, da se vsak izmed nas to želi podoživeti znova. Ampak kako je v življenju? Mi vedno pravimo, da iščemo neko boljšo polovico. Nam je v življenju danes samo ena in edina velika ljubezen? Ali je lahko teh ljubezni več ali so te ljubezni potem samo nijanse? To je individualno. Mislim, da je to individualno, da
da to, kar si jaz pač želim, da vsakega človeka, če pač ima, da ga vprašaš, če si zadovoljen. Pa tudi, če smejo več ljubezni, ampak da rečeš, da si zadovoljen človek ali da imaš eno veliko ljubezen ali pa več malo. Zaradi tega, ker je plastičnost možganov je preprosto individualna za vsakega človeka. Mi lahko rečemo nekaj statistično povprečje, ampak mene vsakič preseneti oseben stik s človekom, ko ti pove, kako je bil preprosto zadovoljen, tudi če je pred 30 leti doživel 15 let čudovite ljubezni z enim človekom. In ti 15 let je bilo dovolj, da on živi srečen naslednjih 50 let. Ampak zanimivo je, kako se nam zgodijo te ljubezni. Zdaj Lidija prej dejala, da je profesorica zaljubljena, še posebej tudi v tem času zaljubljenosti. Kaj se nam tam v možganjih dogaja, da rečemo, da je ljubezen tudi slepa? V bistvu je res, da nam en del možganov takrat manj dela, a ne? Ja, in to je prav, po mojem delu. Prav je, zato ker če bi vedno mi racionalno pristopali, razumsko pristopali k neki stvari, se velikokrat ne bi odločili za neko osebo. Tako pa je prav, da nas fizično, da nas pravzaprav hormonsko potegne do te osebe nekaj. Ali je to von, ali je to nasmeh, ali je to nek spomin, ki ga ima morda, pravi morda naša duša iz neke preteklosti ali kakorkoli, da nas potegne, ker moramo s to osebo nekaj doživeti. Jaz vedno pravim, odnosi so kot neka vrsta šolska klop in prav je, da jih imamo. Bolje, da imamo 3, 4, 5 neuspelih odnosov, kot pa, da imamo recimo 4, 5 let neke samote, ker čakamo na tistega ali na tisto pravo. In ja, verjamem, da vemo od začetka, ali je to oseba, s katero se želimo postarati, s katero želimo imeti otroke, s katero želimo živeti življenje, ampak vseeno, tudi če ne začutimo, pa vseeno, do nekoga lahko čutimo še vedno močna čustva, se imamo fajn. Čutimo neko privlačnost in lahko nek del življenja skupaj preživimo. In to je prav, po mojem mnenju je prav. Kajti narobe bi bilo, čeprav vse je, nič ni narobe, nič ni prav, ne bi bilo po mojem mnenju vseeno prav, če bi se pač držali v nekem celibatu in ustrajali v neki samosti, ker bi zamujali življenje. Lidija, kaj vse so počeli moški, da so vas očarali? Oh, jaz se vedno zaljubim na prvi pogled. Ne? Ja. Pol, ko se odljubim, ne, po parih letih, ne, potem pa se sprašujem, kaj pa je bilo na tem tipu moškemu tako zanimivega, da sem se takoj zaljubila. To se ne da razložiti. To je enostavno padati mrak na oči, kot rečejo. Ne. In, ampak zdaj le iskreno, Bojan, ste kdaj bili zaljubljeni, zdaj sem prepričana, da se bo nasmejal v Lidijo. Ja, saj ženska takšna kot je, ne? Zdaj, ko vemo, da je pevka, ne? Da ima zgodovino, ne? Lepo in dobro, je vsekako vredna pogleda in tudi človek bi se lahko komod zaljubil, ne? To sploh ni problem. Ne? Ampak, jaz sem pa mislil, da si se že zaljubil. Jaz sem zaljubljen na svoj način in želim ohranjati dobre sosedske odnose, to tako kot pravimo. In to je meni bolj važno kot pa tisto, da bi zdaj kaj več. Ne? Drži, drži. In mislim, da se tudi ti s tem strinjaš. Ampak Bojan, kaj bi rekli, smo ženske spretne pri zapeljevanju? Pri osvajanju. Ja, to je neko orožje, ne? Ampak to orožje rabi tudi pravega upravljalca. Ne? In to so moški. Ne? In to je potem, ne, ta fenomen, kako to uskladiti. Ne? Kdaj se je vam zgodilo, da vas je kakšna nazadnje osvajala? Ja, to je bilo, kar mislim, da lani je bilo. Ja. Zdravljamo, jaz sem njo, ona je pol mene nekako, ne? Ampak pol pa ni šlo. Ne? Ni šlo. Le vidiš, da ne gre in potem reši, prekineš. Ne? Ker če ni sočustva, če ni emocije, če ni duhovnosti, ne gre. Ne? Zadeva ne gre. Ne? Ampak, gremo naprej, ne? Gremo naprej, ne? Ampak, Senila, jaz poznam vašo zgodbo. Kako, povejte nam, je vaš oče osvajal vašo mamo? Kaj vse so moški pripravljeni v začetku storiti, da osvojijo žensko? Ogromno, ogromno. Pa še takih primerov sem poslušala ogromno. Ja. Moja starša so se spoznala 40 let nazaj. In sta skupaj študirala v Sarajevu, drugače sta iz različnih delov Bosne in potem je moj oče vedno govoril, ko sem videl tvojo mamo, način opisovanja
je to, kar mene vedno očara, ko, način, kako on govori. Ko sem videl tvojo mamo, tako je imela dolge, črne lase, pogledala me. Že takrat sem vedel, da se bo moral truditi okrog nje, ker sploh me ni opazila v tem trenutku. In, ampak sem si dal za cilj, da ta ženska, ta čudovita princeza mora biti moja. To so njegove besede, ko je začel razlagati. Potem je pa eno leto, točno 366 dni se je trudil, ker je vsak dan nekaj delal, da bi osvojil mojo mamo. Do tega, da je podkupljeval prijateljce, da bi govorile, kakšne želje ona ima. To so bili časi pred 40 leti. Sicer je ljubezen bila prepovedana z vseh možnih strani, ker moji starši prihajate iz različnih religijskih okolj in so ene in druge družine so to prepovedale in potem je pa še bil še močnejša žar v tem osvajanju. In je moj oče že bil pri koncu, da mogoče malo obupa in je prišla ta zima pred 40 leti in je moja mama zaželela lubenico in je rekla to svojim prijateljicam. Je rekla, jaz si želim lubenico. Sneg je bil praktično do vratu. In seveda, oni so tako povedali mojemu očetu. In je rekel, lubenico, zima, sneg. Ampak je rekel, to je to. To moram narediti, da bo moja. In koliko je ta močna želja, to jaz vedno rečem, koliko je moč v samemu človeku, da nekaj naredi, je takrat ni bilo mobitelov, takrat ni bilo te komunikacije, kakor mi imamo zdaj. Je šel v Beograd, sposodil je denar, ker, ja. Ker takrat še ni denarja še toliko imelo. In je šel v Beograd, potem pa iz v Beograd enega prijatelja je prosil, da bi poklical svojega prijatelja v Grčiji. Ta je poklical v Grčiji, pa so poklicali na en otok, ne spomni se točno imena otoka, in so tamo najdeli eno lubenico. In zdaj ta lubenica je prihajala za celo pot do Beograda, in zdaj moj oče pripoveduje, kako so v avtobusu po takem snegu iz Beograda je šla lubenica v Sarajevo in vsi so držali in vsi so peli, kao praktično zdaj predporočno, ker je oče rekel, ta lubenica mora osvojiti srce moje princeze, on je tako vedno govoril. In je prinesel in mama sploh ni mogla verjeti in je rekla, zdaj sem pa tvoja. To je bil 366. dan osvajanja. Bravo. Ampak zdaj pa poslušajmo nadaljevanje. Ne? Kaj pa se potem zgodi čez leta? Ne, jaz to, ker edino si imam pravico, da vedno govorim osebne izkušnje. Potem, ko poslušaš take zgodbe in gledam te slike, kako se se moja dva osvajala, kako je moj oče sviral harmoniko in potem je vsako jutro, ko je bil maj, juni, julij, je prihajal pred okno moje mame in potem je sviral pesmi, preden se je ona zbujala. In potem poslušaš leta, potem pa vidiš čez 20 let, kako se oddaljujejo eni pari, kako so prišle obveznosti, da se mora to in to narediti, kako zjutraj se začne tak regati, ker se morajo smeti odnesti. Nima več tega, da bi sviral harmoniko, nima več tega, da bi rekel princezo, hvala ti, da si mi dala dva otroka, ali pa karkoli. In potem se vprašaš, kam pa to gre? Toliko je močno bilo na začetku, to, kar si človek lahko izvleče, če ima toliko veliko željo, da bi nekoga. Znači, mi to imamo noter. In potem postanem žalostna, ker vidim, da te več komunikacije ni. Potem pa sama ta ljubezenska zgodba ni več toliko močna. Jaz zdaj večkrat zdaj ponovim in večkrat ponovim svojim staršima, da bi jih se spomnila. Zdaj sta se spet, ko sta stara 65 let, ko sta v penziji, zdaj imate časa, zdaj se pa spet vračata, da rečemo nazaj. Zdaj pa me oče pokliče in reče, kaj tvoja mama ima rada. E to me žalosti. Kaj moja mama ima rada? Žena, princeza njegovega srca, ki je pač živi 40 let, ki je točno vedel, kdaj se zbuja pred 40 leti, oziroma kakšen parfum ima rada, oziroma kakšno sladico ima rada, ker je to prvih 5 let skupnega življenja iz Češke na Bablju, ker sem to so te zgodbe. Zdaj me pa po 35 leti skupnega življenja vpraša, kako da spet osvojim tvojo mamo. E to mi je žal, da se to zgubi. Bravo. Lidija, krasna zgodba. A ste si vi v življenju dovolili
trpeti zaradi ljubezni? Če sem pozabila, ker ne rada trpim zaradi ljubezni. No. Ampak ene, dvakrat se je zgodilo, ene, dva, tri dni, no. Drugače pa je bilo vse po mojih željah vedno. Ampak če vas smem vprašati, kako pa je bilo s tistimi rdečimi lasmi v kopalnici? Ja, ja. Takrat sem živela v Beogradu in pokojni Boba Stefanović, on je bil moja velika ljubezen, zaradi njega sem se tudi odselila iz Slovenije v Beograd. Ne. In potem sem imela eno garsonjero in on je tudi pri meni v glavnem bival. No. Potem sem šla pa domov enkrat, pa sem prišla čez kakšen teden nazaj. Ne. Pa vidim po posli take rdeče neke lase, po posli. Pol grem v kopalnico, vidim v moji ščetki za lase, vidim rdeče lase. Pa sem rekel, pa kaj tebi, kaj si ti malo norka, zakaj nisi to proč dal, ne? Preko se nisem jaz to, to je moj en prijatelj, en igralec, to sem jaz njemu posodil, pač garsonjero in se na njega zagovoril jaz. Jaz samo tako ne podmežiklila, ne? Pa sem rekel, veš kaj, če te ne bi imela rada, bi te zdaj ven vrgla. Tako pa te bomo prej ali slej ven vrgla, ker take finte si pa ne dovolim. No? In tak je bilo v življenju mojem vedno. Če imaš nekoga rad, potem enostavno požreš včasih kakšno grenko pilulo, ne? Pa si misliš, vrlo važno, vse bo boljše. Ampak potem pa, ko se tega nabere preveč, teh grenkih pilul, ne? Potem pa, kar naenkrat čez noč si rečeš, pa kaj sem jaz pri zdravi pameti, pa to ne prej upoštev. Pa tako ne. Je vse vredo. Zaradi tega ne smemo dovoliti, da žremo. Ja. Ker potem pa dejansko večinoma to izbruhne takrat, ko najmanj pričakuješ. Ja. Če nekaj je, tako se to mora. Ja, to je odvisno od karakterja. Ja, od karakterja, od samega človeka. Ampak jaz mislim, da je zdaj čas. Lidija nam je obljubila, da nam bo danes tudi zapela. In sicer najprej nam boste zapeli pesem, ki se malce navezuje na to, kar ste zdaj povedali. Ne? To je pesem Moj kavalir. Moj kavalir. To je besedilo je napisal Adi Smolar, ne? Ampak je tukaj tudi del vašega življenja. Ne? Jaz bom zdaj prosila vašega klavirja, da vas pospremi tja do kavalirček moj. Klavirja, ja, in sicer z nami je seveda pianist Žorž Krajnc. Hvala. Bil je fantin, jaz pa premlada, da bi ga ne imela rada. Ko pa tako lepo je govoril, me osvajal in mi dvoril, da sem mu vse verjela. Biti z njim si želela, ker ljubezen je obljubljal, ko me nežno je poljubljal, moj kavalir. Ko se zdaj nazaj ozrem, vam priznam, da sama več ne vem, kaj sploh sem videla na njem. Je ljubezen šla po zlu, zdaj živim za danes in za tu, kar bilo je, je bilo kakor v snu. Verjela sem, da bom srečna, da je to ljubezen večna. A sem se, kako bi rekla, z njim zelo, zelo opekla. Me je varal, je lagal, golju fal, mi se pobral, moja čustva poteptal, je z mano res grdo ravnal. Moj kavalir. Ko se zdaj nazaj ozrem, vam priznam, da samo več ne vem, kaj sploh sem videla na njem. Je ljubezen šla po zlu, zdaj živim za danes in za tu, kar bilo je, je bilo kakor peklu. Ko se zdaj nazaj ozrem, vam priznam, da samo več ne vem, kaj sploh sem videla na njem.
je ljubezen šla po zlu, zdaj živim za danes in gre tu, gre mi dobro, on pa je povsem na psu. Bravo, Lidija Kodrič, najlepša hvala za vse tiste, ki sprašujejo, ali Lidija Kodrič še poje. Lidija Kodrič še poje in tudi ta večer v polnočnem klubu ne boste še zapeli, a ne? Ja, ja. Ampak zdaj bi pa jaz Urbana vprašala. Urban, kakšno pot ljubezni pa ste vi prehodili, da ste danes to, kar ste, da si upate deliti tudi svoja čustva? Tako kot marsikateri izmed nas, verjetno, samo da sem se jaz to upal javno priznati, ker tako kot je že Sanila rekla, nisem želel teh svojih čustev potlačiti in jih znotraj sebe držati in sem jih dal ven. Razočaran sem bil v ljubezni, nisem dobil tistega, kar sem tako vztrajno želel. In ne glede na to, da sem delal zelo podobne stvari, kot jih je mogoče Sanili noče, do tega vseeno nisem prišel, ampak tudi to je bilo prav. In danes sem hvaležen za to izkušnjo, ker me je pripeljala pravzaprav do tega, kar sem in pripeljala nazaj v sebe. Prej sem večino časa iskal te stvari, ljubezen, pozornost, kot nekaj, da mi bodo dali drugi. Ampak sem se moral skozi to naučiti, da si ljubezen lahko dam edino jaz sam in da je to najbolj tista prava ljubezen. In šele, ko bom sam sebi znal dati to ljubezen, ko bom sebe resnično sprejel, se ljubil takšen, kot sem, bom lahko v bistvu dobil to ljubezen tudi vrnjeno nazaj, ker bo ta krog sklenjen. Dokler pa ta krog ljubezni ni bil sklenjen, pa sem jaz za manj v bistvu nekaj pričakoval od drugih. In kaj je potem takem tisto največ, kar pa lahko damo osebi, ki jo imamo radi? Kaj največ? Po mojem mnenju stvari teh več. Jaz bi tukaj zelo se rad osredotočil na spoštovanje, da človeka vidiš in ga sprejmeš popolnoma takšnega, kot je, da ga ne skušaš spreminjati in verjamem, da smo vsi to sigurno kdaj tudi v življenju počeli, in pa da znaš biti zvest, da znaš biti iskren. Svoboda, svoboda krilja. Je pa po mojem mnenju najvišja oblika ljubezni. Svoboda, ampak ali ta svoboda pomeni tudi dovoljenje, to, kar je v bistvu tudi Lidija v tej pesmi pela, nezvestoba, torej, kaj bi rekli, koliko smo torej tudi ljudje poligamni, monogamni, koliko je v naši naravi, da smo zvesti enemu partnerju. Tukaj je zapisano v naši koži. Nadovezala bi se na tole čisto preprosto. Mislim, da so svoboda in spoštovanje ključ do vsakega uspešnega odnosa, plus, da moraš biti iskren. Težava prihaja, mislim, v odnosih želje, da nekoga spremeniš, oziroma, da poskušaš svoje potrebe, da zadovoljuješ, da iščeš, da bi ti to druga oseba. Kot je rekel Urban, če si sam sabo zadovoljen, ti partner pride kao šlag na torto. Če ti je partner torta, ki jo ti nimaš noter, potem pa pride do težav. Ker ti moraš prvo sam sebe, da najdeš in svoje zadovoljstvo in potem, ko si bolj zadovoljen, potem pa iščeš drugo polovico še večjega zadovoljstva. In zdaj vprašanje, a smo monogamni, a smo poligamni, to se skozi zgodovino se govori. Jaz, če ti imaš spoštovanje z enim človekom, če te on posluša oziroma, eno je taj prvi naval hormonske ljubezni, to, kar je rekla Lidija, ko se zaljubimo na prvi pogled, pa napadne mrak, to smo vsi doživeli. Potem pa na koncu čez leta iščemo samo to, kar je na koncu bilo te zveze v Beogradu, da te nekdo iskren do tebe. Oziroma, da te nekdo spoštuje kot človeka, da in če to imaš, potem pa ni potrebe, da bi človek karkoli iskal naprej. Ker mi smo bitja, koja poskušamo zadovoljiti ta emocionalni center v naših možganih, do tega, da si priznamo, koliko so zadovoljeni samim tem, kar smo in kaj iščemo drugega človeka. In enkrat, ko imaš to razrešeno, potem pa sama potreba za poligamijo, monogamijo se svede na čisto preprosto minimum. Ampak... Če lahko postaneš izpolnjen sam sabo, ne, jaz če bi tudi samo njo dopolnil še v bistvu, tako kot je rekla, ti moraš postati najprej izpolnjen sam sabo. Mi pa tako strašno iščemo druge polovice, nekoga, ki nas bo izpolnil. In potem bomo mi kaj takole naslonjeni drug na drugega. In ko nekdo mečkan zraste, zamaje tla pod nogami drugemu in drugi se upoteče, a ne, jaz te rabim, pridi nazaj in stoj z mano, ker ti me podpiraš. Ne, mi moramo biti kot dva samostojna stebra, ki se potem prepletata.
kot mogoče DNK vijačnica. Čisto se strinjam. In če se še lahko samo še navežem, a smo poligami ali smo monogami, ne? Zdaj, seveda družba govori ves čas, da nismo mi nekako monogama bitja, in seveda tudi moški možgani so narejeni tako. Moški mora pravzaprav čim večkrat spolno občevati, da bo razširil svojo generacijo. To je njemu tista primarna narava. Ampak ugotovili pa so pri nekih, se mi zdi, nekih gorskih voluharjih, nekje v Ameriki so, da so pa popolnoma monogami. So se že pogovarjala, to se mi zdi zadnjič bilo tudi. Luen Brizendin je ena zelo dobra avtorica, ki piše o ženskih možganih, verjetno tudi ti, verjetno še te stvari boljš poznaš. Ona govori, da so bitja živalske sicer v tem primeru, ki so raziskana, da so popolnoma zvesta svojim partnerjem. Ampak to zaradi določenih hormonov. In seveda potem zdaj, če bi mi imeli te določene hormone ali pa da bi vi kot zdravniki te hormone komu dali, potem bi bilo mogoče, da bi nekdo, bi si žena zagotovila to zvestoma. Ampak kljub temu, da medicina, ampak jaz vedno rečem, medicina je šla ogromno naprej, ampak to, kar ti drugi človek da, ne more se v tableto sintetizirati. Tega hormona ni. Tega hormona ni. V tableti tega hormona ni, kar ti lahko da drug človek. Ne rečem samo, da je partner, ampak glih tu, kot je Urban rekel, če rabiš nekogar, da ti bude steber, potem, ko tega stebra ni, potem se moraš zavedati, da se boš počutil praznega. In to se večinoma dogaja v takih partnerskih zvezah, kakšnokoli zvezah, če drugega partnera gre, potem ženske ali moški padejo v globoke depresije oziroma so nagnjeni k temu, da zgubijo željo oziroma do samega življenja zaradi tega, ker druge polovice ni. Potem se moraš vprašati, kakva je ta tvoja druga polovica. Če ti moraš imeti enega, da ti upodpuni to življenje, da si raziskujete, kaj vse življenje ti ponuja, ampak pred pogoji, da budeš zadovoljna sam s sabo. Ampak Urban tudi pravi, da ženska brez moškega je nepopolna in moški brez ženske je nič. Je tako? Je nič. Evo. Bojan, dajte nam še vi povedati kakšne svoje izkušnje. Vi ste imeli veliko žensk in koliko je vas to tudi zapolnjevalo, vas osrečevalo? Ja, to je zanimivo vprašanje. Res je, da se je zgodilo, ne? Da se potem, ko sem se ločil, ne, sporazumno moram podariti. Je bilo nekaj žensk in na koncu ni bilo nič, ne. Bilo je kar malo več, ko pa nekaj več. In na koncu ni dobenega zadovoljstva, oziroma sploh niti ponosni nisem na to, recimo, ne. Rajši bi, da bi imel tisto ta prvo, ne, in da bi ostala do konca življenja, ne. In prav zavidam tem ljudem, ki pri tem, ki so sposobni to narediti, ne. Ker je že, recimo, če kot laičen duhovnik povem, Sveto pismo opisuje, Bog je ustvaril moškega in žensko kot eno bitje, ne. Se pravi, to je v bistvu ljubezen. In ljubezen je ena, ne. Mi pa govorimo zdaj o moškemu in ženskemu in ne vem kakšnih spolih, ne. Tak da... Ampak kako ste se pa spopadli z razvezo? Ste si upali, tako kot bi rekel Urban, pokazati svojo ranljivost, svoja čustva, tudi solze morda? Ja, začetka ni bilo tako. Jaz sem se sporazumno razvezal in ker sem rekel, da če ni nekega impulza, neke ljubezni, tako rekoč, zakaj bi nekam vztrajal, pa nekam kaj zem, na neko postajo bi moral priti, pa ne prideš, oziroma s tem človekom ne boš prišel, ne. Lidija, ni šlo. Lidija, so moški, ki pokažejo solze, kaj manj moški, kaj bi vi rekli? Niti slučajno. To je krasno. Ampak, a veste, da Urban tudi pravi, da imajo moški v možganih en del možganov, kjer pa ni nič? To pričujem. To ni moja teorija, to je nek doktor, ki sem ga spremljal po Facebooku, tega ne moramo vzeti za svoje. On pravi, da so razliko med ženskimi in moškimi možgani. Češ, da ženske imajo več predalčkov naenkrat odprtih in brskajo za enega v drugega. Moški imajo pa en predalček, ki ga odpreš, vzameš ven tisto, kar je potrebno, ga nazaj zapreš. Drži. Potem je pa še nek predalček, kjer ni pa ničesar noter. Pa je, da se tega predalčka nihče ne sme dotikati. Ampak to ni moje, to je... Ampak to imamo tudi mi ženski, imaš en predalček, ki je praktično samo tvoj. Verjamem. In to je ta svoboda samega človeka, to, kar si. Da imaš svoj predalček.
Ampak jaz bi se nadovezala, da jaz mislim, da bi vsaka ljubezen, vsak stik z nekim človekom, če smo z nekomor par let, če smo z nekomor en mesec, sem žalostna, da nam včasih to na koncu, kar se dogaja, tenih par slabih trenutkov, nam uniči tisoče čudovitih trenutkov. In vsaka ljubezen, vsak stik s človekom bi moral glih, da mi se spomnimo tih lepih trenutkov. Tako kot v matematiki. Lahko imamo 100 plusov, na koncu minus in on prevlada. In jaz nočem, da mi budemo matematična bidja, da dovolimo, da bi spomin na ena leta z eno osebo uničilo glih na koncu tih, da rečemo, par slabih trenutkov oziroma par mesecev, ker če si z nekomor, sigurno si bil z nekomor, ker ti je bilo lepo. In je to življenje. In da ne rečemo samo, da bi, če nekdo imel samo eno osebo, je res čudovito. Moja dva se poznata od 18. leta in sta prva ljubezen enemu in drugemu, ampak to ima svoje prednosti, ima svoje in mane. Tako kot nekdo, ki ima 10 do 15 ljubezni, ima svoje prednosti, svoje mane, ker je pač to življenje. Ampak moraš ustrajati tem, da so te čudoviti trenutki, da te ostanejo v spominu, ker na koncu in samo življenje na koncu. Da ne obupaš, ne? Da človek da ne obupa. Ne, da se rečemo o sebi, da je praktično par nekih primerov, ki so imeli samo eno ljubezen, da je to bilo čudovito. Še enkrat poudarjam, vsi so mi individualci. Nekdo rabi več, nekdo rabi manj. Ampak na koncu je samo, da si zadovoljen na tem svetu, brez tega, da rabiš potrdilo, oziroma da ti nekdo drug reče, kako bi ti moral živeti. Je to, kar jaz vedno poudarjam. Ti sebi poslušaj, kaj ti pač želiš. Ker živimo tako, kakor živimo, let, kakor živimo. Zdaj se je podaljšal na 80 do 90 let. In enkrat, ko te ni, pač te pa ni. Hitro se pozabi. Ti pa poskušaš 90 let, da bi potrdil ene, druge, tretje, četrte moje teorije. Ne teorije, potrdiš svojo teorijo življenja. Da pač ga živiš, to, koliko ti je dato. In to, kot je rekla Lidija, imamo ogromno razlogov, da bi bili zadovoljni. Ogromno. Ja, ja. Samim tem tako. Praktično, da živimo. Vidite, kako sem jaz zadovoljna. Tako, kot sem jaz zadovoljna. Pa se nismo prepoznali, ne? Ne, ampak sem prav vesela. Ampak Lidija, kaj vas pa tisto, kar vas pa res, da je tudi še posebej osrečuje? Najbolj to, da smo v penziji, pa da ne rabim potovati z takimi zanič avioni po Rusiji, da sploh ne vem, kak sem to preživela. Ne? To je bilo v Sovjetski zvezi bivši sem imela 5000 koncertov, ne? V tej karieri svoji. Najmanj 50 avionov, ne? Vse pa tak zanič, da mi je še skozi vrata snežilo notri. Pa nič, se nisem sekirala, nič. Zdaj pa nisem preveč za avione pa take finte, ne. Avto mi pomaga voziti moj prijatelj. In sploh ne vem, zakaj ga imam. Ne prijatelja, ampak avto. Tak, da to je se la vi, kot rečejo. No. Ja. Ampak Bojan, vi se pa radi vozite z avioni, a ne? Ja, vi se vozite pa z avioni s posebnim razlogom. Zdaj pa poslušajte to zgodbo, ker tudi ta zgodba je zelo zanimljiva. Jaz se v življenju nisem želel voziti z avionom, ja. Ker niti se ne bi hotel voziti. Ampak nekako v življenju sem samo delal in delal. In potem sem rekel, pa grem enkrat, največ sem prišel do Švice recimo, pa tam do Beograda, pa ne vem kaj vse. Nisem pa bil še nikoli tak na nekem kontinentu drugem. In sem se odločil, da grem od začetka na Tajsko, pozneje pa sem je tak naneslo, da sem šel na Filipine. In to direktno za 3 mesece. Celo leto sem denar šparal in sem šel lepo in sem sveda mogel 2 piva zvrniti, ne, da sem lahko sploh šel na prvi avion. Potem pa šlo lažje, ne, pa sem že profesionalec. Ampak samo 2krat sem šel. 2krat sem se vozil z avionom. Pa samo 2 piva. Nič več je bilo dovolj, ker jaz malo rabim, da. Ampak Lidija mi veva, da je Bojan odpotoval na Filipine še s posebnim razlogom. To pa je?
Ja, skrivnost, to je bila iskanje ljubezni, ne? Tako kot gospa Sanela pravi. Ne? In sem se vdal in moram reči, da prvič ni šlo. Ne? Kako ste spoznali to ljubezen? To je bilo dekle, jaz sem si zapomnila, da je bilo celo ime Kriselda. Kriselda, točno. Ja. Mlada je bila. Ja, zelo lepa, še zdaj lepa, še zdaj nekako bi lahko rekel, da sem zaljubljen v njo. Ne? Ampak stara je samo 29 let, če bila, sem jaz ja, zdaj že 32. Ja, kaj pravite na tako starostna razlika? Rekel je, da boš šel spet, je rekel, vse rekel, da boš spet. Ja, to bo še, ampak zdaj ste še pri Kriseldi. Imam neke nove plane. Zdaj imaš v planu Los Angeles, ja. Tako, zdaj sem se spomnil. Zdaj imam malo, grem okoli riti v žep. Ja. No, ampak odpotovali ste tudi zaradi tega dekleta na Filipine. Točno, ja, da se spoznamo. In ja, spoznali jaz ste jo pripričan, pa, da se bom poročil. Kje ste jo spoznali? Preko? Ja, spoznal ste jo pa preko interneta, ne? Dobesedno preko Facebooka. Ne? Ampak ste se predstavili po resnici? Ja, jaz sem se po resnici predstavil, moj pravi, samo en Facebook imam, tako da nič ni bilo laganja dobenega. Ne? Ampak zanimivo pa je bilo to, da sem na mene ženska nagovarjala, ne? Ki je poročena. In ima moža in ima otroke, ne? Pa pravim, ja, zakaj pa ti mene zdaj nagovarjaš, da bi jaz neko žensko, da bi... Ja, pravi, jaz sem učiteljica, pa imam eno, se pravi, sodelavko, ki bi rada šla v tujino, oziroma rada bi odšla iz Filipino, ne? In sem rekel, potem pa se je tako začelo, da smo se začeli potem spoznava tako daleč, da sem celo na avion šel, ne? Ko sploh nisem hodil nikoli na avion iti. E, to je lupenica. To je podobno zgodba. To je ta močna želja, da je kljub straha od letenja, da ti ta ljubezen te premaga. In koliko je to močno v samemu človeku? In greš na Filipine, da bi spoznala eno osebo. Podobno, jaz sem v Slovenijo prišla. Ne? Ampak poslal nam je sliko. Mi imamo v Mariboru tako eno mesto, kjer se, en taki barček, no, kjer se sestajamo na ti bližnji sosedje. In je poslal tako veliko sliko. In je bil on do vrha slike, ona je bila pa njemu do sem. Takle. Se pravi, ni bila samo mlada, ampak tudi po velikosti majhna. Pa sem se rekla, pa kaj to sliko pošilja? Se to sploh nista par, ne? To je bilo res slučajnost, ne? To je, jaz sem rekel, slikamo se tako, cela družina, mama njena, sestra, brat, sosedje, tisti šoferji. In so potem dejansko se tako stal prvi, ne? In potem vedno, vsi pa, ostali pa vsi manjši, vedno manjši in do otroka. Tada je nek 7, 8 ali 9 ljudi je tam na eni sliki. Mislim, fenomenalno, ampak ni bilo zmenjeno to, ker jaz se pravzaprav sem se angliščino naučil na Filipinih. Jaz znam dobro nemško, solidno, ne? Angliško pa nisem znal in je tudi to bilo malo vzrok, ne? Da ni ljubezen uspela prva. Ne? Ampak tudi družina vas je lepo sprejela. Ne? To pa moram priznati, ja. Zelo lepo so me sprejeli, celo presenečen sem bil na tistim njihovim načinom, ki še tak bi rekel, skoraj prvinski, ne? Družina je družina, ne? In jaz sem se čudil in sem se včasih jezil. Brat je prišel, jaz sem pač nakupil malo kot tujec, imel denar nekako, ne? Za njihove pojme. Nakupil piva, konzerve, ono, da bo malo rezerva nekaj, ne? Sladkarije, ne vem kaj vse. Malo sem se pač mogoče, ne? Ampak, in potem brat pride, pozdravi, gre v hladilnik, vzame pivo, vzame konzervo, pa gre, ne? Pa zgledam, pa sem bil čisto šokiran, ne? Ampak pol pa mi ona razlaga, da to tako je in dejansko vzdržuje, familija se vzdržuje in hoče imeti čim več otrok, zato ker tam ni sociale tako razvite kot v teh deželah naših. Ne? In potem otroci priživljajo starše, ne? To, kar mi je bilo zelo všeč, ker res delajo to. Ne? To je bilo tisto ta pravo. Ne? In vas zdaj pot in srce spet vodi na Filipine, ampak k drugi ženski, ne? V Los Angeles ga vodi. Ja, zdaj pa nekako, sveda, zdaj sem te slike imel in ena sorodnica od tele Kriselde, ne, se čez dve leti oglasila, ne, ker videla, da ne gre tam, ne, in pravi, če bi bila prijatelja na Facebooku, sem rekel, lahko, ni problema, ne. In potem je dobesedno začela ona mene osvajati, ne. Tako da. In zdaj pa nekako držim to vezo in zdaj sem že tako daleč prišel, da bom šel, tako kot pravi Lidija, v Los Angeles, ne. Decembra verjetno, ne. Nasrečan je s to in tudi... Ta je pa starejša, kolikor jaz vem, ba, ne. Manjka mi še 6 let do penzije, ne, do starostne penzije in bom, se rekel, bom se malo probal penzijo popraviti, ne. Bom mogoče v kako delo dobo v Ameriki, ne. V končni fazi pa hočem na Filipinih in tudi to bom, to sem si zadal in to željo in ta želja se bo mi izpolnila 100%. Da bom prestal na Filipinih kot penzionist.
Kot penzionist. Tako je. Lepo. No, to so želje, ne? Tudi, no. Ampak, no, ampak verjamem to, kar človek resnično si želi, to tudi dobi. Ne? Ampak tako, kot ste rekla že v začetku, da je, mi pa v bistvu ne znamo čisto prav živeti. Ne? Nekako živimo vedno za tisto, moram postoriti še to pa to, potem pa si bom privoščil, potem pa življenje gre. To sem žalostna. Čeprav je... Življenje premiero, kot ste rekli, lastna izbira, lastna kreacija. In zanimivo je to, na enem vaših predavanj ste tudi omenili, na primer, da je več kot polovica Nemcev nezadovoljnih z življenjem. Da v Švici ste bili in ste opazili, da so na mostovih, torej tudi mreže, ker so ljudje nezadovoljni, ker poskušajo samomore. Potem pa imamo tukaj vas, pa recimo Bojana, ki pa ima malo, pa vendar vse. Upanje umira zadnje, ne? Ja. Pardon, upanje umira zadnje, ne? Ja. Treba upati do konca, ne obupati, ne? Ko smo se prej pogovarjali. Jaz mislim, da samo, da se izobraziš že z malim stvarmi, da ne rabiš iskati srečo. Srečo samo se obrneš v malih stvari. Zadnjih 30 leti, to, kar sem rekla v Nemčiji, v Švici, tam sem se izobraževala, tam so dejansko največje študije nastale, ker so se vlade spraševale kljub temu, da so omogočile ljudem, da dobro živijo, posebno v Švici. Oni brezposledni sploh nimajo. Živijo v čudovite državi, imajo visok standard, ampak vseeno, ko sem potovala po Švici, v Bernu, imate na mostovih, imate te mreže, zaradi tega, ker se ljudje ubijajo oziroma se vržajo čez most. Žalostno. In je to žalostno. In potem so oni iz teh razlogov so rekli, pa kaj smo naredili narobe. Je to, kar smo naredili narobe, je to, da dosežeš neke više cilje, ki so zunaj samega človeka. Ne to, da se ti, da si v eni lepi oddaji, da se dobro počutiš in da samo uživaš v tem trenutku, to bi nas moralo učiti. Znači, taj mali trenutek, kako pa zdaj, da bi ti moral razmišljati, zdaj, ko bom dosegel te cilje, ko bom to naredil, ko bo nekdo od zunanje videl, da sem jaz nekaj dosegel, potem se bom jaz zadovoljno počutil. Zdaj, tega imaš visoko razvite države, imajo ogromne hiše, imajo ogromno avtomobilov, da rečemo, denarja na bančnih računih, ampak izgubili so taj čudovit trenutek uživanja v klepetu z eno prijateljico in da pijejo to kavo. Ker to nišče ne vidi. To samo vidijo dva človeka, uživajo v tem trenutku. Ker mora nekaj zunanje, da se vidi, da bi dosegel. In tako se je živelo zadnjih, da rečemo, 30 letih. In sem žalostna, da sem se izobraževala v Nemčiji, glih v enih takih klinikah, ki je ta psihosomatika bolj izražena. To je človek, ki 60 let se prekuri, samo še to, da dosežem. Potem gledeš mimo svojih in fizičnih in psihičnih kapacitetov in potem ti telo praktično se pokvari, tako kot se pokvari vse, če ga daješ čez mejo in potem te tam učijo v 40 dneh, ker ti pač plača tudi zavarovalnica, celo to zdravljenje, da je lepo vzeti si čas za sebe, da, kako je dobro klepeti s prijateljem, kako je dobro se objeti, učijo moške, da je dobro jokati se, da tudi če ne delajo dve službe, da ni nič hudega, če so utrujeni. In potem se postane žalostan, da te mora res nekdo učiti to, kar je pač dejansko v življenju. Ampak tako malo rabijo. Ja, to je zanimivo. Kar je samo recimo, če imamo avto, pa nam boči guma, se moramo ustaviti. V življenju pa gremo in... In ga tudi peljemo takoj k mehaniku, ne? Ja, da tako, ja, strinjam, ja. Ko pa je pri nas nekaj narobe, bomo pa kar zgurali in zdržali in pač počakali, da še se to zgodi, še tisto zgodi, da bomo imeli dovolj denarja na bančni račun, da si bomo dovolili biti srečni, da bo prišla tista oseba, po katerih repenimo v naše življenje, ker takrat bomo pa srečni. Ko bo tista sanska služba, takrat bom pa srečen. Pak to so zunanji atributi. In prej je rekla Sanela, da je pač sistem tak. Je, se strinjam, ampak se smo mi tisti, ki sestavljamo sistem. Ja, mi smo tisti, ki sestavljamo, mi smo zgubili dejansko stik sami s sabo. Ker jaz skušam recimo včasih na svojih delavnicah gledam pokazati, da ponovno treba najti stik sami s sabo, se povezati sami s sabo, se odmakniti od tega hrupa, ki je vse okrog nas, se odmakniti od hrupa, ki je v naši glavi in najdeti tisto resnično vodstvo. In vsi imamo ta načrt v sebi. Od stvarnika nam je bil dan. Ampak to je tako težko, ne? Kako iz teh starih vzorcev razmišljanja, čutenja, nekako dobiti nov obraz, izgubiti stari jaz. To je težko, ne? Naveličen moraš biti tega, da si naveličen.
In zato je veliko krat se zgodijo te spremembe, ko te življenje res fajn pobuči udari. Ko se ti zgodi nekaj tako močnega, ker prej tega ne vidimo. Ko mi nekaj na valu uspeha jezdimo in je vse fino, fajn, sploh ne pomislimo na te stvari. Ko šele, ko nas življenje na kolena spravi. In jaz mislim, da smo mi naveličani. Jaz čutim, da smo naveličani. Da jaz dajem samo ene res lastne izkušnje. Mi smo imeli vojno 4 leta v Sarajevu. Nihče ni umrl od lakote. Znači, umrli smo samo zaradi tega, ker smo od poškodbe zaradi zunanje granate oziroma drugih razlogov, ampak nihče ni umrl. Ampak zdaj, ko greš v Sarajevo, poslušaš ti, ki so bili v vojni, toliko je bilo druženja, toliko so se ljudi imeli radi. Po 6-7 ur smo sedeli in smo igrali karte, smo se smejali. Zdaj, po 20 letih poslušaš ene, da mi je vojnega časa, ne zaradi vojne kao take, ampak tika od samega človeka. En kruh smo razdelili in nišče ni bil lačen. Zdaj imaš, greš kamorkoli v trgovino, nimaš sploh več želja. Imaš stotine in stotine čokolad, stotine in stotine tega, sploh več nimaš. Kaj bi si jaz dejansko zaželel v tem življenju, ker spet iščeš od tega zunanjega. In jaz, če ne bi bila del te zgodbe, da vidim, da koliko smo delili eni med seboj, nišče ni bil lačen, eno vodo smo delili, tukaj je bil stik s človekom. Ti, če imaš človeka, če imaš socialno okolje, ne boš nikoli lačen, verjemite. In potem sem žalostna, ker ti, to, kar je rekel Urban, če se pokvari avto, greš ga takoj popraviti. Če imaš streho, da ima ena luknja, pokličeš ob 3 zjutraj, kako boš najdel se ta luknja, ker ne do bog, da bi kakšna kapljica šla noter. Če ti počutiš, da rabiš za sebe kakšen počitek, neko željo, da se nekaj, to bo pa počakalo. In potem se vedno vprašaj, kateri čas čakamo, da bo to počakalo. Čakamo dopust, potem pa zbolimo. Čakamo upokojitev. In potem sem žalostna. Ko se pride, čaka upokojitev, samo še tole, da odplačam, samo še to, da naredim. In kaj se zgodi? Zgodi se, greš na dopust, boliš. To se vsima dogaja. Oziroma greš v penzijo, toliko blazno si je čakal in potem pa greš na rutinske preglede in tam se ugotovijo kupeni bolezni. Pa reči, jaz nisem nikoli bil pri zdravniku, zdaj pa hočem uživati. In to so primer mojih staršev. Zdaj sta v penziji in zdaj pa peljem po operacijah. Ker so cel čas samo še te otroka, samo še to, da damo enemu otroku, samo še tole, samo še to, da odplačam. In mama je vedno govorila, bom šla v Grčijo, ko bom odplačala kredit, to poslušam 7 let, ko odplačala bo kredit za avto. Zdaj, ko bi hotla, ko bi lahko šla v Grčijo, zdaj pa ne more, ker ima zdravstvene težave. In ta njena želja, da grejo na čudovito v Grčijo, je ostala noter nje. In zato tega učim človeka, gledajte, vse mine, pa tudi mi minemo, ampak to noter v samemu človeku ne smemo pustiti, da samo zaradi nečesar, da ne poslušaš samega sebe. Ker to je tisto, kar nas žre in nas žira in nas dela potem zagrenjene. Radost je pa tista, ki jo imamo v sebi. In če je dovoljmo, da se izraži vsak dan, tako kot rekla Sanela, o majhnih stvarih, lahko to vidimo, o majhnih stvarih. Zjutraj, ko kos zapoje, ko se ob 3 zjutraj peleš na vlak, začer, ko gledaš sončni zahod, zdaj, ko je maj mesec, ko naša prelepa Slovenija tako lepo zeleni, a znaš videti te stvari? A znaš videti, a si hvaležen za dih? A se sploh zaveš diha? A nam je tako samoumevno? Spravim mojim ljudem, ki mi spremljajo, rečem veliko krat, skušajte meditirati na dih, zavedajte se diha, samo bodite hvaležni za vsak vdih in izdih. In se povežite s tem trenutkom in to je vse, kar je resnično. Vse ostalo je samo iluzija. To je pa zdaj lepo povedano, a ne, Lidija? Tako lepo. Jaz bi še poslušala. Lidija, ampak kaj si pa vi rečete takole zvečer, pozno v noč, ko zaspite in pa potem zjutraj, dopoldne, ko se zbudite, ko se lepo uredite? Ja, zvečer tak ali tak. Grem bolj pozno spati, pa če ne morem zaspati, vzamem pač sandval, no. Ampak zato, da ne bi preveč mislila nepotrebne misli, ne. Zjutraj se pa zbujam zelo pozno, ker sem lenoba po naravi, ne. Zdaj pod stare dneve pa se še bolj uživam v svoji lenosti, ne. Zdaj sicer to sploh ne vem, če bi se vas vprašala, ampak vas upam vse vprašati. Kaj pa spolnost, recimo tako v vaših letih in tako dalje? Ja, spolnost
Mislim pogosto na to, ampak samo mislim. I to je tudi dovolj. Mislim. Gospa Lidija. Lenoba, zvesti bom do groba in meni se ne da. Ampak da pa mislim, kak bi bilo fajn, to pa ja. Ampak jaz sem obljubila, da ne boste ta večer zapeli še eno pesem. Izbrali ste Aleluja. Zakaj to pesem? Ker je... moj prijatelj Emil Glavnik napisal fantastično melodijo in se Metka Ravnjak-Jauk je napisala besedilo in njen soprog Franček Jauk je rekel, da je to pesem stoletja, ampak prejšnjega. Tako da meni, ko sem jo prvič slišala, sem rekla, to je to, to je to in zato. In lepo prosim, kavalir, boste Lidijo ospremili k našemu pijanistu Žoržu. Ta čas pa samo še Semela, kaj vam je pa v Sloveniji najbolj všeč poleg teh Slovencev? Taka majhna, čudovita država, ogromno hribov, vse je, blizu je morje, blizu je, vse je blizu, ampak in Slovenci taki, kot so. Zelo topli, čudoviti. Torej, drage gledalke, dragi gledalci, najlepša hvala za pozornost, seveda iskrena hvala vsem gostom za to prijetno druženje. Jaz moram samo še to povedati, da vas vabim v družbo tudi naslednji teden. Z vami bo Vida Petrovčič, z gosti se bo pa pogovarjala o šumih v komunikaciji. Zdaj pa prosim še enkrat, aleluja. Lahko noč, lepo se imejte. Ko bela ptica se spusti z neba, vame posije moč nevidnega in z njo ljubezen, ki v srcu čakala, spet začuti bližnjega. Tebi verjamem, ko me čas boli, tebi verjamem, ko sem brez luči, tiho in mirno zate pride iz srca moja pesem hvalnica. Aleluja, aleluja, vse življenje je daritev, aleluja, aleluja. Hvala.